živel sem na zasebnem najemnem trgu in v času študija sem zamenil 8 stanovanj. Vsi mehanizmi, da prideš do stanovanja v naši družbi, so na nek način odpovedali in naloga države je zdaj, da vzpostavi nove. Številke so zelo jasne, tako z vidika vloženih finančnih sredstev kot aktivnosti. Razmere se bodo na srednji rok in dolgi rok, če se bo ta politika nadaljevala, zagotovo izboljšale in spremenile. Vladni podcast GoSee. Pozdravljeni in dobrodošli v 27. epizodi podcasta GoSee. Z vami sem Petra Prešeren Golob. Tokrat bomo govorili še o eni temi, ki je zelo pomembna za vse nas, o stanovanjski politiki. Dom je več kot le fizični prostor, je osnovna človekova potreba, ki vpliva na našo varnost, dostojanstvo in duševno zdravje. A za mnoge je postal nedosegljiva želja, privilegij za tiste z močnim finančnim zaledjem ali veliko sreče. Mladi vse dlje ostajajo doma in to ne nujno zato, ker bi si to želeli, ampak ker pogosto nimajo izbire. Za nakup stanovanja in posojilo potrebujejo približno 20% lastnih sredstev, najemnine gredo v nebo, javnih najemnih stanovanj pa je premalo. Slovenska ustava v 78. členu jasno pravi: država ustvarja možnosti, da si državljani lahko pridobijo primerno stanovanje. Na Ministrstvu za solidarno prihodnost so napovedali največji val gradnje javnih najemnih stanovanj po osamosvojitvi. Namenili bodo 100 milijonov evrov na leto za javna najemna stanovanja, prilagodili bodo postopke za dodeljevanje stanovanj. Da dom ne bo več privilegij, ampak temeljna pravica. Z nami je državni sekretar Klemen Ploštajner, ki na Ministrstvu za solidarno prihodnost vodi področje stanovanjske politike. Lepo pozdravljeni. Zdravo. Zdaj, prvič po osamosvojitvi se na ministrstvu nekako sistemsko lotevate vprašanja stanovanjske politike, pa če narediva nek pregled, kakšen je slovenski stanovanjski trg v številkah? Ja, razmere so zelo zaostrene, tako kot po celotnem svetu, in pogoji oziroma razlogi za to so relativno podobni na neki sistemski ravni. Če jih povzamemo z nekimi zelo osnovnimi gabariti, pomenijo to za Slovenijo in tudi za svet, da se je v zadnjem 10-letnem obdobju prebivalstvo večalo, predvsem se je večalo število gospodinjstev, za Slovenijo je to precej izrazito. Hkrati se je po vmesnem obdobju zagotovilo izjemno malo stanovanj, deloma posledice gospodarske krize iz 2008, pa tudi pol nekega padca gradbene industrije, in ta ponudba in povpraševanje sta ustvarila zelo ogromen razkorak v tem obdobju. V Sloveniji imamo še dodatno težavo, da se je ta trend v bistvu usedel na razmere, ko smo imeli manj stanovanj na število prebivalcev, kakor je povprečje v Evropski uniji, manj javnih najemnih stanovanj, se pravi nekih teh dostopnih stanovanj, in vse to je v bistvu pripeljalo do stanja, ki ga imamo danes. In še dodatna komponenta, ki se je noter prilepila, je pa to, da so se tudi drugi interesi vpletli na stanovanjsko področje v zadnjem obdobju, vključene recimo turistično oddajanje, ki je precej stanovanj na ključnih lokacijah utrgalo iz stanovanjskega trga. In ko damo cel ta tržni aspekt skupaj in pogledamo, kaj je država v zadnjem obdobju oziroma v tem nekih 10-letnem obdobju naredila, je po moje samo en podatek pove vse, da od 2015 do leta 2022, se pravi do nastopa te vlade, je bilo v gradnjo javnih najemnih stanovanj iz proračuna vloženih manj kot 14 milijonov evrov, se pravi praktično nič. In če damo vse to skupaj, dobimo pač kompot, ki ga imamo, v bistvu rastoče cene, premalo stanovanj in v bistvu naraščajočo nedostopnost. No, dober poznavalec stanovanjske politike ste, ker ste se tej temi posvečali že kot raziskovalec, pa tudi aktivni član civilne družbe. Doktorirali ste prav na temo nepremičninskega trga v Ljubljani, sodelovali ste pri številnih publikacijah in raziskavah, prejeli ste tudi naziv sociološki up. Zakaj vas to področje tako zanima in kakšen bo ta prehod iz neke akademske, civilno-družbene sfere, pa potem v izvršilno vlogo v državni upravi? Vas je kaj presenetilo? Če začnem mogoče, koliko sem se s temo začel ukvarjati, to je bilo v bistvu popolnoma po naključju. Jaz se v osnovi nisem zanimal niti ne za prostor, niti za stanovanjsko vprašanje, večinoma sem se ukvarjal z politično pa ekonomsko sociologijo. Po naključju sem se začel s temo ukvarjati, ker me je profesor en povabil, da to področje začnemo bolj podrobno gledati. Se je pa prelepilo na mojo osebno izkušnjo. Moja osebna izkušnja je pa ta, da sem kot študent prišel bivati v Ljubljano, živel sem na zasebnem najemnem trgu in v času študija sem zamenil 8 stanovanj, se pravi, nenehno sem se selil, tako da sem zelo močno občutil tako negotovost bivanja, kar se tiče najemnega trga. Tudi sam sem se že zaradi tega spoznal z nekimi najemnimi pogodbami, razmerami, pogajanji z najemodajalcem. Predvsem pa sem to eksistencialno negotovost občutil, ki je značilna za stanovanjsko področje, in iz tega je pol zraslo tako osebno, kakor tudi akademsko, pa pol tudi neko politično zanimanje.
Po akademskem obdobju, kot ste rekli, sem prestopil v neko čisto drugo funkcijo. Najbolj presenetilo me je veliko stvari, tudi mojih osebnih, ampak najbolj me po bistvu na stanovanjskem področju presenetilo to, koliko je to področje zanemarjeno bilo v Sloveniji. Ko sem prišel na ministrstvo, je na direktoratu, oziroma takrat je bil sektor za stanovanje, bilo zaposlenih 6 ljudi. Ti so bili zaposleni v zelo slabih razmerah, tudi strani vodstva, ko se je z njimi pogovarjalo, kak način so imeli odnos, so bili v bistvu neka zadnji sektor tam na ministrstvih, ki se noben z njimi aktivno ukvarjal. Drug šok je bil pa, koliko stanovanjska politika, kljub temu, da je to ključna razvojna politika držav, ni reprezentirana v nobeni drugi temi. Ko si šel na ministrstvo za kohezijo ali pa prostor, pa tako, sploh niso stanovani, tudi oni se ne ukvarjali. Se pravi, tema je bila popolnoma zanemarjena in je bilo zelo velik izziv v bistvu sploh zgraditi te povezave med ministrstvi, med uradniki, med akademsko sfero in ministrstvom, med stanovanjskim skladom in ministrstvom, ker tudi ni bilo močnih povezav. Tako da ta stvar je bila kar šokantna v bistvu na začetku. Zanimivo tudi zato, ker se ne pogovarjamo od včeraj o pomanjkanju oziroma o neki stanovanjski politiki, ki je bila neobstoječa. To se že leta govori, že vi ste izkusili kot študent, to, pa hkrati je to, tako kot ste rekli, neka tema, ki je medresorska. Tako da v bistvu res šokantno, da to prej ni bilo bolj povezano in bolj v ospredju. Ja, vse razlogi so verjetno, je veliko razlogov različnih, osnovni je pa pač ta, da smo v 90-ih sprejeli neko odločitev takrat kot država in družba, da se bomo umaknili iz tega področja, so bile neke politike, neki poskusi, ampak je bila predpostavka, da se bo kar samo od sebe rešila stvar. Evidentno se pač ni, razmere so se zaostrovale in dovolj dolgo so vse vlade gledale stran, da smo prišli pač do situacije, kjer smo. Na to so se pa seveda prilepile še neke makro razmere, tudi v svetovnem merilu, ki so dodatno zaostrile situacijo. Že precej dobro ste orisali nekako zgodovino tega stanovanjskega problema oziroma problema stanovanjske politike, ampak pred leti ste dejali, želja Slovencev, da bi se za stanovanje globoko zadolžili, je perverzna, posledica desetletij zanemarjanja stanovanjske politike in prodaje javnega fonda. In prav to je to, o čemer govorite. Ja, v bistvu smo vso odgovornost, se ni to edina sfera družbe, ampak vso odgovornost smo prevalili na gospodinjstvo oziroma na posameznika. Tudi ustava, ki ste na začetku citirali, je odmik v bistvu že od osnovnega načela. V Jugoslaviji je bilo načelo v bistvu, da država zagotovi stanovanje, tudi aktivno vlagala, imeli smo izjemno kakovostno stanovanjsko politiko. Tuje države, Švedska recimo, tudi Dunaj, deloma so se zgledovali po jugoslovanskem sistemu. Potem smo po 90-ih rekli, ne, država nima nič s tem, trg bo zagotovil in vsi sami ste odgovorni, država mora pa pri tem pomagati. Pomagala je bolj slabo sicer, ampak so odgovornost smo dali na posameznika in kaj se je zgodilo v tem 30-letnem obdobju, je, da so vsi mehanizmi, ki so prej nekako kompenzirali to odsotnost države, so odpadli. Ključen mehanizem recimo bil to, da smo si sami zgradili hiše, to je pač ta znani slovenski sorodstven, ko rabiš zrihtati pač sorodnike Gajbo Pera, pa pač pridejo vsi zrihtati hišo. Ta mehanizem je v bistvu tudi odpovedal na nek način. Nimamo več toliko močnih sorodstvenih povezav, nimamo več zemljišč, ki bi to zagotavljala, ni več tako enostavno sam zidati, so pravila tudi drugačna. In če pogledamo en podatek, tak je zagotovljena stanovanja, ki si jih ljudje sami zgradijo, je od 90-ih v bistvu se več kot prepolovil. V začetku 90-ih je približno 6000 stanovanj letno bilo zagotovljenih strani fizičnih oseb, zdaj je številka okoli 2500 letno. Tako da to je recimo en mehanizem, ki je popolnoma odpovedal. Odpovedal je tržni mehanizem, kar se gradi na trgu, se gradi zelo malo, zdaj malo več, ampak se gradi tudi za drago prodajo, kar spet je mehanizem, ki je odpovedal, država pa tudi ni vstopila noter. Tako da vsi mehanizmi, da prideš do stanovanja v naši družbi, so na nek način odpovedali in naloga države je zdaj, da vzpostavi nove in to je to, kar počnemo. No, in preden se dotakneva zdaj točno tega, kaj počnete, kakšni so načrti, kakšni so to ukrepi stanovanjske politike, predlagam, da si pogledamo kratek video, ki te ukrepe povzema. Se mi zdi, da danes stanovanje pogosto precej luksus. Svojega stanovanja si ne morem privoščiti. Ne, dejansko si ga ne morem, ker študentska plača ni dosti visoka. Ali ste vedeli, da v naslednjih letih Slovenija načrtuje gradnjo javnih stanovanj? Poglejmo, kaj dela država in ministrstvo, da bo lahko vsak živel v svojem domu. Danes smo tukaj na gradbišču, ker se gradijo nova javna najemna stanovanja. Prvič se stanovanjske politike v Sloveniji lotevamo sistemsko. Ne zagotavljamo samo finančna sredstva, ampak dejansko gradimo javna stanovanja. Za gradnjo novih stanovanj namenjamo 100 milijonov evrov letno. To v prihodnjih 10 letih
pomeni 20.000 novih javnih najemnih stanovanj. To niso samo obljube. Že v letošnjem in prihodnjem letu Stanovanjski sklad začenja z gradnjo 2000 novih javnih najemnih stanovanj. Sodelujemo z občinami in z lokalnimi skladi, pomagamo mladim družinam in tistim zaposlenim, ki so zaposleni v poklicih, ki so pomembni za lokalno okolje. Na ta način jim zagotovimo dom. Imeti svoj dom ne more biti stvar sreče, ampak mora biti znak, da sistem deluje. Kot smo videli v videu, 100 milijonov evrov letno za 20.000 javnih najemnih stanovanj do leta 2035. A lahko razložite ta načrt nekako po fazah? Prva faza je ta, da obstoječe projekte, ki so že v gradnji ali pa so tik pred tem, da se začnejo graditi, da jih finančno podpremo, ker ti projekti bi drugače ostali v predalu in se ne bi realizirali. Teh stanovanj je kar precej. Državni stanovanjski sklad je zelo jasno navajal pod vsemi vladami, da ima projekte, pa jih ne more realizirati, ker nima finančnih sredstev. Enako je trenutno z Ljubljanskim stanovanjskim skladom in tudi še nekaterimi drugimi akterji. Tako da prva faza je v bistvu zagotoviti finančna sredstva za vsa stanovanja, ki so pripravljena, da grejo v gradnjo. Drug del je pa v bistvu, kako zagotoviti, da se bodo novi projekti zagnali s temi sredstvi. In osnovna stvar, na katero so opozarjale tako občine kot stanovanjski skladi, je, da rabijo predvidljiv finančni okvir. Se pravi, da bodo vedeli, kakšna sredstva, v kakšnem obsegu, pod katerimi pogoji so na voljo ne samo danes, ampak jutri, pojutrišnjem, v naslednjih letih. In to jim bo omogočilo načrtovanje in stabilno tudi pripravo projektov in to s tem finančnim okvirom zagotavljamo. Zdaj zakon zagotavlja obseg sredstev, zdaj bomo razvili mehanizme, s koncem letošnjega leta, začetku prihodnjega bodo tudi mehanizmi zaživeli prek državnega stanovanjskega sklada ali pa SID banke in to bo nek finančni okvir, ki bo omogočil občini, da reče, država je namenila sredstva, mi imamo zemljišče, vemo zdaj, kaj lahko s tem zemljiščem naredimo in razvijemo projekte. Tako da to je druga faza. Tretja faza je pa potem še v bistvu, kako zdaj kako zagotoviti dodatna zemljišča, kako spodbuditi dodatne akterje in to je pa tudi tretja faza programa, na katerim delamo. Delamo zdaj nacionalni stanovanjski program in tam je osnova, kako usposobiti lokalne skupnosti, da bodo delale projekte, kako zagotoviti dodatna zemljišča, predvsem, da se bodo zemljišča zagotavljala vnaprej, ne pa pač, ko pride investitor, se takrat šele začnejo stvari delati. In s tem v bistvu nekako s paketom, s temi finančnimi sredstvi bomo zagotovili kontinuiteto projektov. Torej na eni strani denar, na drugi strani pa neka predvidljivost in načrtovanje za naprej, ne? Najbolj osnovna komponenta, in to tudi mednarodne študije kažejo, da v stanovanja oziroma vsaka vlaganja v prostor potrebujejo načrtne posege in predvidljivost. Če tega ni, se odvija, ali se ne odvija, ali pa se odvija stihijsko in pa imaš zmedo. In ključno je zagotoviti to dolgoročno predvidljivost. Zato je to pomembno, da smo zagotovili 10-letni okvir financiranja, ker to daje dovolj veliko stabilnost za vse akterje, da znajo načrtovati tudi naprej. In kot ste omenili, tudi to vprašanje zemljišč, ki se večkrat pojavlja kot neka težava, ovira na poti, boste reševali. Zemljišč se dotikamo na več načinov. Prva je v bistvu ta, ki sem že omenil, v bistvu, da projekti, ki trenutno imajo zemljišča, ki že imajo neke načrte, zdaj vejo, da jih lahko realizirajo v smer gradnje stanovanj. Drug del, na katerem aktivno delamo, je, da trenutno izvajamo projekt pregleda vseh javnih zemljišč, tako državnih kot občinskih, ki bi bila primerna za stanovanjsko gradnjo in bi jih bilo možno aktivirati v nekem srednjeročnem obdobju. Se pravi, da imamo sploh bazo. Tretja, ki bo pa potem tudi ključna še za naprej, ko to osnovo porabimo, kako zagotoviti dodatna zemljišča. Tukaj pa zelo intenzivno delamo z Ministrstvom za naravne vire, ki je pristojno za zemljiško politiko in razmišljamo o različnih oblikah, od načrta preskrbe zemljišč na lokalnih ravneh, potencialno tudi sklada stavbnih zemljišč na nacionalni ravni. Se pravi, možne so različne rešitve. Osnova je pa predvsem to, da kot država začnemo načrtovati to področje, ker če ne načrtuješ, tudi zemljišč ne moreš zagotavljati. Večkrat se omenja v kontekstu stanovanjske politike tudi birokracija. Dolgi postopki, ali se obetajo kakšne spremembe zdaj na področju pospešitve razpisnih postopkov, krajše upravne postopke, omenili ste boljšo vključenost lokalnih skupnosti že, a nam lahko s kakšnim primerom mogoče ponazorite, koliko časa traja od načrta pa do vselitve recimo prvih stanovalcev, ali je to preveč zahtevno? Izkušnje so zelo različne, so postopki dolgi, tako povprečno se računa v bistvu od ideje za razvoja projekta do njegove realizacije približno 5 let, tudi 7 let, traja pa lahko tudi veliko dlje, lahko traja pa tudi manj. In ključno je pogledati, kdaj traja manj. Traja manj ne nujno zaradi tega, ker bi bili birokratski postopki tako dolgi, čeprav tudi tam so ovire in trenutno sta 2 zakona, zakon o urejanju prostora in gradbeni zakon v državnem zboru, ki poskušata to naslavljati.
Osrednja težava je pa to, kar sem omenil, pomanjkanje načrtovanja. Če si ti kot občina recimo prepravo zemljišče z neko nenačrtno mislijo in se ti zdaj pojavi javni investitor za stanovanje, recimo državni stanovanjski sklad in je njegova potreba popolnoma neusklajena s tem prostorskim urejanjem, bo seveda trajalo izjemno dolgo, da se bo ta dva interesa uskladila in se bo tudi pripravili ustrezni prostorski akti in dovoljenje in tako naprej. Če pa ti vnaprej načrtuješ in se jasno dogovarjaš, se da pa marsikaj zelo hitro narediti in en tak lep primer imamo recimo v Celju trenutno. V Celju je strani državni stanovanjski sklad od občine kupil zemljišče lansko leto, konec lanskega leta. Trenutno so že zelo globoko v fazi za vložitev gradbenega dovoljenja in pričakujemo, da bo gradbeno dovoljenje za ta projekt pridobljeno že s prihodnjim letom, kar v bistvu je zelo hiter izveden postopek, to pa je zaradi tega, ker sta se in občina in sklad vnaprej usklajevala, dogovarjala, pripravljala ustrezne akte in tudi sta bila nekako interesa usklajena. In če imamo to, pride zelo hiter. Če imaš pa konfliktne interese ali pa stihijo, je pa valjda v prostoru veliko neusklajenosti in to je potem v papirje zelo težko spraviti. Omenili ste Celje, mogoče na tem mestu je še treba povedati, da vse te neke investicije, načrti stanovanjske politike ne targirajo zgor osrednje Slovenije, kjer je sicer stanovanjski problem res najbolj pereč, ampak dejansko gre širše, ne? Ja, mi smo naredili anketo potreb, ki so jo izpolnjevale vse občine. Ugotovili smo z anketo, da primanjkuje približno 20,000 javnih najemnih stanovanj po celotni Sloveniji in tudi imamo neko regijsko distribucijo. Seveda je ta tudi jasno kaže, da so potrebe recimo v Ljubljani daleč največje, ampak so povsod po celotni Sloveniji in tudi skladno s tem načrtujemo razvoj projektov in tudi obstoječe projekte, za katere vemo, so po celotni Sloveniji. Trenutno recimo državni stanovanjski sklad gradi Lendava, Jesenice in Lukovica. Aktivni so potem projekti v Ljubljani, v Mariboru, v Kranju se razvija projekt, v Kopru, projekt se razvija v Pivki, Ilirski Bistrici, Črni na Koroškem, Kobilje, tako da v bistvu gre za pokrivanje celotne Slovenije. Mora pa biti seveda ta preskrba usklajena z nekim smiselnim regionalnim in prostorskim razvojem. Omenili ste, da nekako te potrebe, ki ste jih dobili, te povratno informacijo, je, da primanjkuje 20,000 javnih najemnih stanovanj. V javnosti se vseeno pojavljajo kritike, da ta vaš načrt stanovanjske politike 20,000 javnih najemnih stanovanj v 10 letih, da je še vedno to premalo glede na, bom rekla, potrebe prebivalstva. Najprej bi dal v kontekst, v bistvu, koliko je javni sektor v celoti zagotavljal v nekem prejšnjem obdobju. Povprečje zagotovljenih javnih najemnih stanovanj je bilo približno 200 letno v nekem srednjeročnem obdobju za nazaj. Spravi, tukaj gre za znatno povečanje investicij, znatno povečanje tudi števila javnih najemnih stanovanj, za 10-kratnik v bistvu je nek načrt. Tako da tukaj gremo, v bistvu moramo vedeti, iz katerega temelja izhajamo, ne moramo kar preskočiti, ne vem, kakšne znatne velike cifre, že ta preskok je ogromen. Je pa treba dati tudi v kontekst, da to je samo javni del. Tudi na zasebnem delu se zagotavljajo stanovanja, tudi ne nazadnje pač na trgu se zagotavljajo stanovanja strani fizičnih oseb, tudi za prodajo. Seveda je pa treba se vprašati, komu so namenjena ta stanovanja za prodajo in treba zagotoviti, da bodo pač tudi izpolnjevala stanovanjsko funkcijo. Če pa zdaj damo za 10-letno obdobje, če država zagotovi 20,000 stanovanj in rečemo, koliko je v zadnjem obdobju zagotovil trg, kar je približno 4,000 stanovanj letno, pomeni, da bi v 10-letnem obdobju kot družba celoti zagotovilo 60,000 stanovanj v 10-letnem obdobju, kar pa je kar znatna cifra. Problem pa je pri teh stanovanjih na trgu. Gurs je dal podatek, da lani so cene sicer rabljenih stanovanj v Ljubljani ponovno dosegle rekordne vrednosti, torej samo rabljena stanovanja za kvadratni meter bi v Ljubljani odšteli 4,500 evrov. In to je rabljeno stanovanje, novogradnje pa so verjetno še večji. Razkorak med starimi in novimi stanovanji ni več toliko velik, kar kaže v bistvu, da povpraševanje ni toliko je v bistvu lokacijsko, pa ni toliko v bistvu vezano na neko kakovost. Je pa tukaj vezano marsikaj. Eno je to, kar sem opisal, se pravi to, da se dejansko zdaj zaostanek pri številu stanovanj, ki je bilo zgrajenih, je toliko ogromen, ker če pogledamo podatke, recimo 2015 so tržni akterji, se pravi zasebniki, zgradili, če se ne motim, okoli 400 ali 500 stanovanj v enem letu, se pravi praktično nič. In to je bilo 5-6 letno obdobje s temi številkami, tako da zaostanek je ogromen, povpraševanje je ogromno na primerjavi ponudbo. Je pa še druga komponenta in to je, da imamo veliko tudi nakupov, ki niso za stanovanjsko rabo. Zato je to pomembno, da je vlada sprejela zakon o gostinstvu, ki omejuje recimo turistično rabo, eno izmed tistih, ki v Sloveniji in tudi mednarodno je pripoznano kot tista, ki se najbolj zažira v to stanovanjsko rabo in dviguje cene, bo pa potrebno zagotovo še tudi kakšne druge ukrepe tu premisliti.
Če se vrnemo k tem javnim najemnim stanovanjem, kot ste že omenili, v Sloveniji jih je premalo, smo tudi pod evropskim povprečjem, v Sloveniji predstavljajo 4% vseh stanovanj. Zdaj, ali se pri teh spremembah stanovanjske politike zgledujete po Dunaju? Na kratko ste ga že omenili, tam 1/4 prebivalcev živi v občinskih stanovanjih, 76% stanovanj je najemniških. Popolnoma drugačna slika kot recimo v Sloveniji. Ja, zdaj zgled v številkah je seveda nemogoč, tudi ne vem, če bi bil idealen, se pa zgledujemo po principih, ki so na Dunaju. In ti principi so nekaj, kar je vredno posnemati in je tudi nekaj, kar smo v preteklosti že imeli. Osnovno na Dunaju je, da je stanovanjska politika dojeta kot temeljna razvojna politika, se pravi, da v javnem najemnem sektorju ali pa temu, kar imajo oni teh nizkoprofitna, se pravi neka družbena stanovanja, bi mogoče celo lahko rekli, bivajo zelo različni sloji prebivalstva, od najrevnejših do srednjega in celo višjega srednjega sloja. Se pravi, je namenjeno širokemu krogu prebivalstva in to z našo zakonodajo našo nekako izpolnjujemo. Drugo je, da se je vpeta v vse druge neke politike, gospodarske, socialne, okoljske in tako naprej. Se pravi, je neka temeljna razvojna politika in to zdaj tudi na nek način se trudimo, da bi dosegli. Tukaj mogoče en podatek tak zelo zanimiv za omeniti je, da celoten sektor teh javnih najemnih stanovanj v Avstriji v celoti k BDP-ju prispeva približno milijardo evrov, je BDP višji avstrijski zaradi tega sektorja, ker so najemnine toliko nižje in je poraba toliko višja, ker se toliko vlaga. Se pravi, tukaj imamo tudi neko močno spetost z razvojem družbe. Tretja, ki je pa ključna pač na Dunaju, je pa ta načrtovanje in predvidljivost. Se pravi, Dunaj je jasno, koliko vlaga vsako leto, kakšna sredstva so na voljo, kako razvijati, vpeto v razne podsisteme in to je po nečem, po čemer se skušamo zgledovati. In še mogoče en podatek iz Avstrije, ki je zelo zanimiv, kako javni sektor vpliva na trg, na splošno. Zelo jasni so podatki, da povečanje števila javnih najemnih stanovanj vpliva tudi na tržne cene, tako prodajne, kakor najemne, ker imajo najemniki kar naenkrat izbiro, lahko grejo v bolj kakovostno, cenejše javno najemno stanovanje, se lahko pogajajo z najemodajalcem in tukaj je ta posredni učinek na trg, na katerega tudi upamo v srednjeročnem obdobju. Ali menite, da je ravno to, da imajo na Dunaju, bom rekla, tisti, ki najemajo stanovanje nekako boljše pogajalsko izhodišče, tudi eden od razlogov, zakaj je najemništvo na Dunaju nekaj povsem običajnega v Sloveniji, pa je vseeno ta želja po lastniškem stanovanju. Po eni strani verjetno zato, ker če si najemnik, lahko praktično čez noč ostaneš na cesti, torej nimaš neke zagotovljene varnosti, po drugi strani so cene izjemno visoke, javnih najemnih stanovanj je premalo. In še to, recimo, če so najemnine tako visoke, je to problematično tudi ne samo za mlade, ampak denimo tudi za upokojence. Potem je stanovanje v bistvu nek temelj socialne varnosti tudi v tem vidiku. Ja, v Sloveniji v trenutnih razmerah bi pač je totalno neracionalno razmišljati o tem, da bi najem si izbral kot izbiro. Razen v javnem najemu, ta zagotavlja varnost, tudi cenovno v smislu mesečnih stroškov je toliko izrazito boljši, kot recimo nakup, da je racionalno. Ampak kot ste rekli, je pač teh stanovanj premalo, da bi ljudje lahko to videli kot neko resnično rešitev. Na trgu je pa popolnoma neprimerno, da bi razmišljal o tem in je zaradi tega logično, da je lastništvo nekaj, kar se vsi želimo ali pa želijo, ker je edina varna možnost. Je pa tudi, ko sem bral ta vprašanje, pa sem razmišljal, sem pomislil, da imamo pa v Sloveniji tudi izkrivljen pogled na lastništvo, ker zgodovina naša je bila, da je si do lastništva prišel praktično zastonj. V preteklosti. Se pravi, ali si kupil stanovanje v Jazbinškovem zakonu v 90-ih praktično za ston v bistvu, ali si stanovanje podedoval, ali pa si ga zgradil spet z vikend delom brez velikih stroškov. Jaz recimo iz svojega otroštva se ne spomnim enega pogovora širšega sorodstva o kreditu hipotekarnem, ker nihče ni imel hipotekarnega kredita, vsi so bili pa pač lastniki. Tega obdobja zdaj ni več. Zdaj pač imamo popolnoma drugačen breme lastništva, prinaša velike stroške, tako z vidika nakupa, velike obremenitve in tudi ni več toliko varen, kot bi bil v preteklosti. Zaradi tega je najem postaja tudi v anketah se kaže veliko bolj sprejemljiv, more pa ta najem biti izjemno dostopen, stroški najemnine znatno nižji od obroka kredita za primerljivo stanovanje in seveda, kar je ključna komponenta, mora biti varen. In kolikor so te komponente, je z vidika statusa eksistencialne varnosti najem popolnoma enak lastništvu, mogoče pogostokrat še bolj varen in ugoden, ker ti omogoča premikanje med različnimi stanovanji, ni se vezan na eno lokacijo, ni se vezan na tudi obnovo tega stanovanja, tako da ima marsikatero prednost, ki trenutno v Sloveniji zaradi pomanjkanja predvsem javnih najemov ne pride do izraza.
Morda pa bo v prihodnosti, če bodo ti načrti uresničeni, ne? Če bodo uresničeni, zagotovo bo. Še vedno bo sektor obsegel, če se pač, oziroma ko bomo uresničili ta cilj, bo teh stanovanj približno 50,000 iz trenutnih 30,000. To je že nek znaten obseg, to pomeni, da bi približno 150,000 ljudi živelo v tem sektorju, kar pa ni več tako mala številka. Ko govorimo o stanovanjih, o stanovanjski politiki, se velikokrat osredotočamo večinoma na mlade, ki rešujejo svoj prvi stanovanjski problem. Kako pa odgovarjate na potrebe starajoče se družbe? Vemo, niso vsa stanovanja primerna za starejše, ki imajo različne potrebe, potem težava je tudi ogrevanje prevelikih hiš in podobno. Kako se soočate s tem izzivom? Ja, trenutno v bistvu imamo v Sloveniji kar izjemen privilegij kot družba, da lahko ta problem odvračamo, ravno zaradi tega, kar sem prej omenil, zato ker večina lastnikov v Sloveniji ni obremenjen s stanovanjskimi stroški v smislu kredita, ampak tudi obnove nujno ne, ampak s temi običajnimi stroški, ogrevanja in tako naprej, kar je še vedno velik problem, ampak za razliko od drugih držav je to, biti star v velikem stanovanju ni tak strošek in se lahko temu problemu delamo, smo se izogibali. Se pa problemi večajo predvsem z vidika dostopnosti teh stanovanj, z vidika ni dvigal, niso urejene dostopi, predvsem pa tudi lokacijsko, se pravi, ni v bližini javnih servisov. Zaradi tega smo zdaj v zakonodajo prepeljali javno najemno oskrbovano stanovanje. To stanovanje je v bistvu arhitekturno prilagojeno za starejše, ne pomeni, da prenaša oskrbo je urejena prek dolgotrajne oskrbe, se pravi druga dela, ki ga pokriva naše ministrstvo. Pomeni pa, da ta stanovanja so namenjena predvsem preselitvi ali pa da ljudje pridejo bivati v bolj primerno okolje iz oddaljenih recimo vasi, ker nimajo preskrbljene oskrbe, ker nimajo dostopa do javnih storitev, ker so oddaljeni od skupnosti, pridejo bivati v okolje, ki pa pač jim to omogoča in hkrati tudi se izognejo recimo nekim arhitektonskim oviram v svojem stanovanju in z namenom smo omogočili, da ta stanovanja lahko najamejo tudi lastniki stanovanj, ker imamo pač starejših najemnikov je zelo malo, so pa neke v bistvu omejitve v smislu, da morajo to lastniško stanovanje vseeno nekako v družbene namene ponuditi. Ampak menimo, da je ta sektor oskrbovanih stanovanj, ki se zelo razvija, tudi povpraševanje je zelo veliko, da bo deloma pomagal nasloviti to izzive starajoče se družbe. Zdaj pa, če se dotakneva še novele stanovanjskega zakona, ki je namenjena predvsem učinkovitejšemu upravljanju z javnimi najemnimi stanovanji. Zdaj z novimi ukrepi nekako želite olajšati dostop do stanovanja mladim družinam in kadrom, ki so pomembni za določeno lokalno okolje. Lahko kaj več poveste o teh ukrepih? Ja, že prejšnji zakonodajni okvir je v bistvu bil zelo širok in je dostop do javnih najemnih takrat neprofitnim, se je pač, da smo jih preimenovali. Dostop širokemu krogu prebivalstva, vendar je pač sistem točkovanja, izvajanja razpisov v praksi pomenil, da so marsikatere kategorije bile izključene. Ključen komponent je pa seveda, da je teh stanovanj bilo premalo. Tako da osnovni pogoj je, da povečamo število stanovanj. Zdaj z novim zakonodajnim okvirom prilagajamo, kako se delajo razpisi, predvsem v smer tega, da lokalne skupnosti lahko bolje targetirajo skladno z družbeno sliko, ki jo imajo, recimo socialno, targetirajo neke socialne skupine, ki so v njihovem okolju bolj prezentne kot v enem drugem, hkrati pa lahko targetirajo tudi, temu rečemo, razvojno komponento, se pravi mladim ali pa nekim poklicom, se pravi v razpisu lahko točno določeno število stanovanj namenijo določenemu profilu. Te primere že imamo tudi iz preteklosti, se je to že dalo delati. Celje je recimo razpisalo stanovanja, ki jih je targetiralo na medicinske sestre. In je to nek lep primer, ki kaže pot, kako to v prihodnosti delati. Tako da zdaj bomo tudi na ministrstvu v letošnjem letu še obiskali vse regije, se pravi, naredili bomo 12 regijskih obiskov, kjer bomo z lokalnimi skupnostmi, skladi, regijami tudi predstavljali te rešitve in tudi predstavljali, kaj vse je možno delati v okviru razpisov, da bodo te razvojne cilje tudi izpolnili. Zdaj, pri javnih najemnih stanovanjih se pa obeta tudi dvig najemnin v prihodnjih 5 letih, ker so to stanovanja, ki so namenjena tudi socialno šibkejšim. Me zanima, kako boste to skupino zaščitili, da jih ne bi to preveč, bom rekla, udarilo te spremembe. Ja, vprašanje urejene najemnine je bilo v bistvu eno najtežjih, tudi meni osebno je bilo zelo težko vprašanje, ker se zavedam tudi profila ljudi, ki biva v javnih najemnih stanovanjih. Je pa bilo zelo jasno, da pač moramo izpolniti dve kljukici moramo v bistvu narediti. Prva je ta, da mora biti sistem vzdržen, se pravi, mora najemnina nekako pokrivati osnovne stroške, seveda v povezavi z ustreznim financiranjem.
Ker če tega ne zadovoljimo in to danes ni zadovoljeno, imamo težave z vzdrževanjem tega fonda in imamo izjemno podvzdrževan javni fond, manj vlaganj, se pravi gradimo precej manj. Največja težava predstavlja, da se stanovanja prodajajo. Maribor je recimo v zadnjem obdobju izgubil 10% javnih najemnih stanovanj, ker so jih odprodajali. Tako da je treba to komponento zadovoljiti. Druga je pa seveda, mora biti te najemnine tudi izjemno dostopne, ne? Tako da to matematiko sestaviti je bilo izjemno zahtevno. Je pa osnova to, da smo pristopili na način, da bo prilagajanje najemnin oziroma dvig postopen, da je še vedno v veljavi in se krepi sistem subvencij za najbolj ranljive, da lahko tudi v javnih najemnih stanovanjih v bistvu pridobijo subvencijo. Tretji je, da se najemnine dvigujejo na takšen način, da se bolj dvigujejo v tistih stanovanjih, kjer je najemnina izjemno nizka že danes, in manj v tistih, kjer je visoka. Se pravi, stanovanja na boljših lokacijah z nova stanovanja imajo danes že relativno ustrezno najemnino in tam bodo dvigi zelo mali, medtem ko stara stanovanja, v katerih ne nujno bivajo bolj ranljivi, so pa tista, ki bodo deležna višjega dviga in če mogoče tudi še vedno bodo pa stanovanja izjemno dostopna. Če mogoče sam povemo številke, danes recimo za 60 kvadratov veliko stanovanje v javnem najemnem sektorju se najemnine gibljajo med 170 pa 390 evrov, odvisno od starosti lokacije. Se pravi, razpon je zelo velik, povprečno je približno 250 evrov. To je izjemno dostopna najemnina. Po spremembi bi bila pa nekako v tem 5-letnem obdobju bi se pa gibala med 280 pa 410 evrov, povprečna približno nekako 300 evrov. Se pravi, govorimo še vedno o izrazito dostopnih stanovanjih, nižjih od tržnih najemnin, saj v Ljubljani za 2-krat, če ne celo 3-krat. Tako da nekako smo poskušali te obe komponenti izpolniti. In da je prehod čim bolj mehak, ne? Da je prehod čim bolj mehak, da se lahko prilagajajo in tudi osnovna naša zaveza in tudi cilj je bil, da bodo najemnine še vedno dostopne, ker če niso dostopne, potem nima smisla teh javnih najemnih stanovanj delati. Morajo pa se pač omogočiti to, ker danes imamo situacijo, da imamo izjemno dostopne najemnine, ampak teh stanovanj premalo in vedno manj. Cilj pa je imeti, da imamo možnost čim več ljudi, da biva v teh stanovanjih, da se ta sektor lahko razvija in tukaj pač mora tudi na tej prihodkovni ravni biti nekaj narejeno. Še vedno pa to ni na račun najemnikom. Številke pač te najemnine, ki sem jih omenil, če kdo posluša, ki najema na trgu, verjetno si misli, da to je še vedno izjemno dostopna najemnina. Si verjetno želi, da bi lahko kandidiral za javno najemno stanovanje, ne? In večina ljudi, to tudi mogoče za poudariti, večina ljudi, ki da ne bo mišljenja, da so to namenjena socialno zelo ranljivim skupinam v omenjenem okrogu. Javna najemna stanovanja so dostopna praktično 18% slovenskega prebivalstva, vezano je na državljanstvo sicer, ampak tisti, ki pač niso lastniki, 18% jih je upravičenih. Dohodkovni in premoženjski cenzusi so izjemno visoko postavljeni, ravno s tem, kar sem prej opisoval. Cilj je, da noter bivajo čim bolj raznolike skupine prebivalstva. In če se bo fond teh stanovanj povečal, bo seveda tudi dostopnost veliko večja. Zdaj pa, če se dotakneva še dveh perečih tem, nekako so se jih vmes med pogovorom že na kratko, ampak vseeno ta najemni trg na eni strani in prazna stanovanja na drugi, ne. Zdaj, nevladne organizacije so ob sprejemanju te stanovanjske zakonodaje bile kritične, ne, da ste povsem spregledali največji problem. To pa je povsem nereguliran zasebni najemniški trg, kjer na tisoče najemnikov za slaba stanovanja plačuje oderuške najemnine in živi v negotovosti brez ustrezne zaščite. Zdaj, kako odgovarjate na to? Delno ste že omenili, ne, ta problem. Razmere na najemnem trgu so zelo zaostrene, tudi v drugih državah so zelo zaostrene, je pa treba povedati, da zakonodajni okvir, ki ga imamo, ki varuje najemnika, dejansko ni slab. V bistvu je zelo močne varovalke daje najemnikom. Težava so pač tržne razmere zelo velikega neravnovesja med ponudbo in povpraševanjem. Ko na vsako najemno stanovanje trka 10 ali več najemnikov, je zelo težko, da se bo zakonodajni okvir ustrezno uveljavljal in tudi če so najemodajalci v položaju, da dajo najemnino, ki jo prosto določajo, tukaj so posegi zelo težavni in tudi dolžino najemne pogodbe določajo sami, kar imamo danes praksa, da je pač 11-mesečno do 1-letno recimo. In v te razmere poseči je zelo težavno in posega se v bistvu lahko samo na srednji in dolgi rok in to je s tem, kar je srednji cilj v bistvu. Povečanje ponudbe dostopnih stanovanj, ki bo na srednji rok vplivala tudi na najemni trg
Druga je pa zmanjšanje teh pritiskov drugih, ki povprašujejo po isti tipu stanovanj, in zato je ta recimo sprememba zakona o gostinstvu, ki omejuje turistično rabo stanovanj, toliko ključna, ker turistična raba recimo v Ljubljani se zajeda točno v ista stanovanja, po katerih najbolj povprašujejo najemniki. To so stanovanja 1,5 do 2-sobna na fajnih lokacijah, in če v bistvu ta pritisk povpraševanja tudi znižamo, pa se s tem tudi deloma sprosti dodatna ponudba in s tem tudi deloma izboljša položaj najemnikov v smislu pogajanja z najemodajalci. No, druga plat medalje, ki prav tako vpliva na najemni trg, so pa prazna stanovanja. Po podatkih Geodetske uprave je v Sloveniji praznih več kot 160,000 nepremičnin. Zdaj tukaj opozarjajo številni, da lastniki pogosto nimajo interesa, ker pa sami tudi mislijo, da niso dovolj zaščiteni, ne? Ja, zdaj ta številka je treba zelo veliko previdnosti imati, ker noter se skriva marsikaj. Od neprijavljenih prebivališč do lokacijsko neprimernih stanovanj, do trajnih stanovanj, ki niso več primerna, je pa zagotovo, da teh stanovanj, ki so praznih, je preveč. Razlogi so tudi zelo različni, eden izmed njih ste ga omenili, so pa tudi razlogi, kot je investicijski nakup ali pa tudi kulturni, se pravi, držiš stanovanje zato, da ga boš predal svojim otrokom, ne, in ga noben drug ne sme dobiti v tistem času. Se pravi, veliko komponent se tukaj prepleta in ta pravna varnost, ki ste omenjali, najemodajalcev je zagotovo en izmed faktorjev, pri čemer bi pa spet omenil, da zakonodajni okvir spet ni toliko napačen, težava se pojavlja v bistvu z dolgotrajnimi postopki, ki so vezani na sodno reševanje sporov. Tukaj smo v bistvu z Ministrstvom za pravosodje več pogovor že opravili, bo potreben še zelo velik napor, gre pa za precej težavno področje, ker ni toliko enostavno v našem neurejenem trgu reči, najemodajalec lahko jutro odpove najemno pogodbo in vrže ven najemnika, ker imamo tudi zaščititi, in tukaj je treba poudariti, najemnik je šibkejša stranka in mora biti bolj zaščitena. Še posebej je pa to težavno v pogojih trga, kjer se tudi najemodajalci danes ne prijavljajo ustreznih najemnin, plačuje se na roko in v primeru plačevanja na roko je zelo težko dokazati, ali je bilo plačano ali ni bilo plačano. Tukaj se zelo velik komponent prepleta, tako da bo precej časa trajalo, da se bo tukaj tako kultura najema spremenila, kakor tudi pač neki ustrezni mehanizmi reševanja sporov. Jih bo treba v prihodnje v bistvu razmisliti in razviti. Arhitekt Miloš Kosec je v eni izmed kolumn zapisal: nepremičnine so lahko zlata naložba samo v državi, ki ne pozna nepremičninskega davka, ki ne ureja in ne nadzoruje najemnih razmerij, ki pušča lastnikom povsem proste roke pri odločanju, za kakšne nestanovanjske namene bodo uporabljali svoje stanovanja, in ki razume gradnjo javnih najemnih stanovanj kot samo še en socialni transfer. Kako bo videti stanovanjska politika čez 10 let, če bodo ti vaši trenutni načrtovani ukrepi uspešni? Ja, delamo je že odgovor nakazan v tem, v bistvu tej trditvi Miloša Kosca. Predvsem, če bodo ti, pa verjamem, da bodo pač uresničeni, bo pač stanovanjska politika ena izmed temeljnih razvojnih politik, bo prepletena tudi z drugimi razvojnimi politikami, kot so pač gospodarska, pa predvsem prostorska. Javna najemna stanovanja se bodo načrtno gradila, se bodo razvijala, ne bi si upal čisto trditi, da jih bo dovolj, ker stanovanj nikoli ni dovolj, jih bo pa pač večje število in tudi njihova preskrba bo stabilna, lahko se bodo projekti razvijali in se bodo skladno s potrebami tudi gradili. V javnem najemnem sektorju bo živel širok krog prebivalstva, ne bo to socialni korektiv ali pa da bo to namenjeno ozkemu krogu ranljivih skupin, ampak da bo namenjen tudi razvojnim politikam in širokemu krogu prebivalstva. Za tiste, ki so pa najbolj ranljivi, bo pa v sektorju poskrbljeno tako stanovanje, kakor tudi z vidiki neke podpore. Tak delujoč javni sektor bo imel pa tudi izjemne učinke na zasebni trg. Ne nazadnje, če sta prepletena med sebojno, tako z vidika gradbene operative se to pozna, recimo na Dunaju, se pravi tudi zasebni sektor je bolj kakovosten, predvsem pa bo vplivalo na dostopnost stanovanj z vidika višanja ponudbe, manj povpraševanja na trgu, nižanja cen oziroma bolj dostopnih cen, dolgoročnejših najemnih pogodb. Seveda bo pa treba opraviti tudi nalogo na področju omejevanja tistega investicijskega dela, kar je pa področje predvsem davčne politike. Veliko dela vas še čaka, ne samo vas, tudi ostale resorje. Zdaj za zaključek, kakšno sporočilo bi dali najnim poslušalcem, gledalcem glede prihodnosti slovenske stanovanjske politike? Veliko ste zdaj že orisali v prihodnosti, ampak morda na kratko.
Sporočilo, ki bi ga dal, da je zelo jasno, da pač je ta vlada prva začrtala neko resno smer in ne samo, da je izrekla, ampak tudi udejanjila. Številke so zelo jasne, tako z vidika vloženih finančnih sredstev kot aktivnosti. Razmere se bodo na srednji rok in dolgi rok, če se bo ta politika nadaljevala, zagotovo izboljšale in spremenile, in ključno je to, da se zagotovi kontinuiteto in da se ta politika deluje res dolgoročno in da ni zgolj mandat ene vlade, ampak vseh prihodnjih vlad, ali bo pač v tej sestavi ali pa v kakšni drugi. No, pričakovanja javnosti so upravičeno visoka, uspešno delo vam želim še naprej. Hvala za pogovor. Hvala pa tudi vam, spoštovane poslušalke in poslušalci, gledalke in gledalci. Spremljate nas lahko na vseh platformah za podcaste in seveda na našem YouTube kanalu. Nasvidenje.